Danes v Pomurskem dnevniku razkazali tri uspešne projekte. Fit in palačink, sit. Odprli dve novi razstavi. Razprodane žepov fazanerije. Vreme jutri bo delno jasno. Spoštovane gledalke, cenjeni gledalci, lepo pozdravljeni. Predsednik državnega zbora Dejan Židan in predsednica srbskega parlamenta Maja Gojković sta se v sredo v Ljubljani pogovarjala o sodelovanju med parlamentoma, v četrtek pa so obiskali Pomurje. Dvodnevni obisk srbske delegacije na čelu s predsednico srbskega parlamenta Majo Gojković se je zaključil v Pomurju. Jaz sem se generalno odločil, da ko dobimo pomembne državnike v Sloveniji, želim, da spoznajo, da Slovenija ni samo Ljubljana. Recimo prejšnji teden je bil na obisku v Sloveniji predsednik švedskega parlamenta, drugi dan smo šli pogledati vajnoščino, njih je zanimal pipistrel. Sedaj, ko je prišla moja prijateljica, v resnici drugi politik Srbije, predsednica parlamenta, gospa Maja Gojković, sem se odločil, da pokažem Pomurje. V naših koncih so si ogledali tri uspešne projekte. Tudi Pomurje je dobro, da naši srbski prijatelji poznajo. Zato smo se odločili, da danes gledamo tri uspešne projekte. Eden od teh je Paradajz, drugi je proizvodnja Orhidej, tretji je pa Expano. Tisto, kar me pa dejansko veseli, pa je, da gospodarska rast, torej sodelovanje med obema prijateljskima državami, ki seveda kaže prijateljske odnose, izjemno hitro narašča. Samo v lanskem letu smo rasli skoraj 14% in mi smo lansko leto prebili magično številko, to je 1,5 milijarde blagovne menjave. To je bil vedno naš cilj. In lansko leto smo ga prebili in rast je tudi letos prisotna v obe smeri. Člane srbske delegacije so stvari, ki so jih videli, navdušile. Zaista jedno pozitivno iskustvo kako može dobra ideja koja je san mladih ljudi u Sloveniji i dobar primjer za naše mlade preduzetnike u Srbiji da preraste u stvarnost i da u začetku malo preduzeće postane sada jedno ozbiljno srednje preduzeće koje se bavi proizvodnjom paradajza za domaće tržište, ali koliko sam razumela da su već krenuli pomalo i da izvoze. Židan je ob tem dejal, da je to novo, bolj samozavestno Pomurje. Ja sta tri podjetja predvsem razumem kot neko novo Pomurje. Torej ne več tisto Pomurje, ki govori, Ljubljana je vse kriva, vse nam zamejo, drugi so vse krivi in nam nič ne dovolijo, to je samozavestno Pomurje, ker sami se svojimi projekti zmagujemo. Ne zmagujemo samo v Sloveniji, ampak zmagujemo tudi širše. In takšno naj bo Pomurje in potem bodo razmere za življenje ljudi v Pomurju še boljše kot so sedaj. Oba verjameta, da bo dobro sodelovanje med državama poskrbilo za še več uspešnih zgodb. To soboto se boste ob Soboškem jezeru lahko do dobra razgibali in se ob tem še okrepčali. Informacijska točka Europe Direct Pomurje pripravlja dogodek Fit in palačink Sit. Vkolikor se nameravate ta konec tedna podati na Soboško jezero, boste morda med tistimi, ki bodo dobili zastonj palačinke. To soboto med 10 in 14 uro organiziramo dogodek Fit in palačink Sit, ki se bo odvijal v gibalnem parku ob Soboškem jezeru. Namenjen bo informiranju obiskovalcev o evropski kohezijski politiki. To bomo počeli predvsem v sproščenem vzdušju na način, da bodo obiskovalci lahko se preizkusili na različnih napravah pod vodstvom animatorjev, prav tako pa se bodo lahko tudi posladkali s lastnimi palačinkami. Če prav razumem, bodo vse aktivnosti brezplačne. Tako je. Obiskovalcem bomo omogočili animatorje, da bodo pod vodstvom strokovnjakov preizkusili te naprave. Namreč njihova naloga bo, da na obiskovalce seznanijo, kako pravilno uporabljati te naprave, da ne bi prišlo do kakršnih kolih poškodb. Tako tudi palačinke bodo za vse obiskovalce zastojni, seveda vse, dokler jih ne zmanjka. Z dogodkom želijo opozoriti tudi na evropsko kohezijsko politiko. Premalo ljudi namreč pozna projekte, ki so bili sofinancirani iz evropskih sredstev. Ja, sodeč po raziskavah, zelo malo oziroma kar le ena tretjina državljanov pozna projekte, ki so bili sofinancirani strani Evropske unije in različnih skladov. Tisti del, ki pa jih pozna te projekte in so seznanjeni s tem, da so bili sofinancirani strani Evropske unije, pa imajo dokaj pozitiven odnos do tega. Verjetno ni naključje, da bo dogodek potekal ob Soboškem jezeru, torej poleg paviljona Expano. Točno tako. Mi smo namenoma izbrali gibalni park za
našo prireditev oziroma dogodek, ker gre dejansko za našo regijo za en velik projekt, ki je omogočil tako ureditev Soboškega jezera kot postavitev gibalnega parka in markantnega paviljona Expano. Za vse tiste, ki pa jih evropska kohezijska politika bolj podrobneje zanima, pa se lahko obrne na našega informatorja, ki jih bo obiskovalce pričakal na stojnici. Če ste ljubitelji palačink, potem v soboto zagotovo ne boste manjkali. Danes so nas obiskali otroci iz poletnega tabora zaposlenih v podjetju Saubermacher Kommunala. Mogoče pa se med njimi skriva tudi kakšna novinarka ali novinar. Našo televizijo so danes obiskali otroci, katerih starši so zaposleni v podjetju Saubermacher Kommunala. Zanje so namreč pripravili tabor. Tabor poteka običajno 2 dni. V obliki dnevnih aktivnosti, se pravi zjutraj se dobimo, se družimo, izvedemo načrtovane aktivnosti, potem pa gremo domov, pa se naslednje jutro znova srečamo. Kako pa se otroci počutijo na taboru? Dobro je in nisem si predstavljal, da bo tako lepo. Danes so tako obiskali našo televizijo in ob tem bili kar nekoliko presenečeni. Po televiziji se vse zdi večje, pa dejansko ugotoviš, da je potrebno mnogo usklajevanj, mnogo aktivnosti, pa mnogo ljudi, da potem pride na televizijo tisto, kar mi gledalci vidimo. Vse je veliko manjše, kot se vidi v bistvu na televiziji. Tudi drugače je zelo veliko ljudi tukaj zaposlenih. Njihove aktivnosti pa se z obiskom naše televizije še niso končale. Šli so namreč še nekaj peč pa na hokej. Je našla šticarno. Kdo ve, morda pa smo katerega od njih danes uspeli navdušiti za poklic novinarke ali novinarja. V galeriji Murska Sobota so danes odprli razstavi Nandeta Vidmarja in Vladimirja Makuca. Poglejmo se izjavo Roberta Inhova, obsežne je pa vodajo. Aktualno danes ob 18.15. V mali galeriji imamo razstavo del Nandeta Vidmarja, risbe in grafike izbor iz stalne zbirke galerije Murska Sobota. V veliki galeriji na balkonu pa imamo razstavo grafik in risb Vladimirja Makuca. Oba umetnika sta Prešernova nagrajenca. Razstavo Vladimirja Makuca smo pripravili v sodelovanju z galerijo Prešernovih nagrajencev Kranj in družino Makuc, se pravi nekatera dela tukaj so iz umetnikove zapuščine. Slučajno je naneslo tako, da sta oba Prešernova nagrajenca. Bistveno sta se pa po svojem izrazu zelo razlikujeta. Če ima Nande Vidmar predvojno, medvojno in povojno tematiko, je pa mogoče v svet izrazito intimen, nedolžen, otroški in pomirjajoč. Pravočasno si zagotovite vstopnice za evropski spektakel na Fazaneriji. Pol stadiona je namreč že razprodanega. Fazanerija se pripravlja na prvo evropsko tekmo po 21 letih. V četrtek 18. julija ob 20. uri bo odigrana povratna tekma prvega kroga kvalifikacij za UEFA Evropsko ligo med Muro in Makabijem iz Haife. Začetek prodaje vstopnic pa nakazuje, da bo Fazanerija znova pokala po šivih. Potem, ko so si vstopnice v ponedeljek in torek lahko zagotovili lastniki sezonskih vstopnic, je v sredo začela redna prodaja. Doslej je pošlo že več kot 1500 vstopnic, 250 vstopnic pa so prevzeli tudi izraelski navijači. Zato v klubu vsem, ki želijo biti priča evropskemu spektaklu, svetujejo, da si vstopnice zagotovijo čim prej. Prodaja vstopnic poteka vsak delovni dan med 15 in 20 uro v baru na stadionu Fazanerija. Nakup pa je 24 ur na dan, možen tudi preko spletne strani. V tokratni oddaji po sledeh napredka bo gost Iztok Palčič, ki bo govoril o tem, kako evropska proizvodna podjetja selijo in vračajo proizvodnjo domov. Poglejmo si kratek izsek, več pa danes ob 18.30. Jaz že to raziskavo delam skoraj 15 let, ampak še nikoli ni naletela na takšno odziv, kot v zadnjega pol leta, ko me praktično vsi mediji vabijo naj predstavim te rezultate, tako da verjamem, da bo tudi za vas zanimivi. Dva kratka slajda, da samo pojasnim, kaj pomeni selitev, pa kaj pomeni vračanje proizvodnje, čeprav na prvo žogo seveda ni nek strašen problem. Ne? Če gledamo lastništvo proizvodnje in pa lokacijo proizvodnje, lastništvo proizvodnje, da je podjetje samo lastnik sredstev ali pa da podjetje ni lastnik sredstev oziroma je nekdo drug, izvaja proizvodno, lokacija pa znotraj domačega trga, torej znotraj lastne države ali pa na mednarodnem tržišču. Zdaj seveda, če si sam lastnik proizvodnje in pa znotraj lastne države, pomeni, da najverjetneje tudi nisi selil. Ne?
Na Sobota Info poročajo o tem, da je soboška občina kupila prostore lekarne na Grajski ulici. Več o tem na sobotainfo.com, mi pa si poglejmo še kratke novice. Jutri bo pretežno jasno, zjutraj bo ponekod po nižinah nekaj kratkotrajne megle ali nizke oblačnosti, več o vremenu pa v vremenski napovedi. Danes smo imeli sončen dan s temperaturami okrog 30 stopinj Celzija. Opoldne ste v Krajinskem parku Goričko namerili 22, v Radencih 23, v Murski Soboti in Lendavi pa 24 stopinj Celzija. Jutri bo pretežno jasno, zjutraj bo ponekod po nižinah nekaj kratkotrajne megle ali nizke oblačnosti. Jutrene temperature bodo v severovzhodni Sloveniji, se pravi v Murski Soboti in Mariboru, od 13 do 14, dnevne pa se bodo gibale okoli 30 stopinj Celzija. V soboto bo sončno in vroče, popoldne bo možna kakšna nevihta. Zapihal bo jugovzhodni veter. V nedeljo bo spremenljivo do pretežno oblačno s pogostimi plohami in nevihtami. Temperature v naših krajih se bodo zjutraj gibale od 15 do 17, čez dan pa od 27 do 32 stopinj Celzija. Toliko smo vam pripravili v današnjem pomurskem dnevniku. Za več informacij obiščite našo spletno stran. Bodite v naši družbi in nasvidenje do prihodnjič.